V teh prazničnih časih vam želimo izraziti svojo hvaležnost. V tem času preizkušnje smo se sodelavci znašli na neprecenljivem delovnem mestu. Ko se vas lahko dotaknemo brez dotika. Ko smo vam lahko blizu prek širnega sveta. Ko vas čutimo bolj kot kadarkoli prej. Ko smo srečni, da osrečujemo. In plemenitimo te čudne čase. Hvala vam, da nam zaupate. Hvala vam, da lahko skupaj preganjamo tisto meglo, ki nam zastira sonce. Dragi poslušalci, podporniki in prijatelji. Sonce bo vsak dan bolj sijalo in odganjalo temo. Z lučkami razsvetljena dežela je v teh dneh nedvomno lepa. A prava svetloba, taka, ki nas lahko razsvetli in prežari, nas čaka daleč stran od hrupa in umetnih luči. Ne pozabimo, sonce je vse močnejše. Med nas prihaja novorojeni. Imamo razlog za praznovanje. Zatorej, veselimo se. Želimo vam obilo božičnega blagoslova, miru in veselja. Naj bo praznovanje božične skrivnosti doživetje iskrenosti, miline in srčnosti.